Alumni Connect, podcast, ki uspešne zgodbe alumnov ekonomske fakultete pripelje med vas. Ne zamudi in se pokonektaj z nami. Dogodki, šport in marketing so področja, ki jih pogosto dojemamo skozi vrhunec. Uspešen preplet vseh treh pa skozi trenutek, ko se športni dogodek zgodi, ko so tribune polne in ko zgodba navzven deluje popolna. Kako pa do tja sploh prideš, pa je odvisno od veliko stvari. Z mano sta Alja Pahor in Nik Jerovšek iz podjetja Spontanzo, kjer se športni dogodki razvijajo od ideje do izvedbe. Danes bomo skozi njune izkušnje poskusili bolje razumeti, kaj vse se skriva za tistim, kar na koncu vidimo in doživimo. Alja, Nik, lepo pozdravljena in dobrodošla v Alumni Connect. Hvala. Hvala za povabilo. Pa da moč najprej potestiramo oziroma pregledamo, kakšno je vajino počutje. Me zanima, kako se počutite danes? V redu. Mene v redu. Tako, po parih letih znova na ekonomskem faksu je kar zanimivo. No? Prijeti nazaj, malo obuditi, malo nostalgično vse skupaj. Ja, brings back memories, tako da, kar v redu. Super. Pa mogoče preden bi se osredotočili na našo ekonomsko fakulteto, ker nekako na začetku vedno naredimo zgodbo, zapeljamo na način, da malo budimo spomine iz našega študija. Pa bi najprej moč točko izpostavil, da sta oba dva imata skupno točko kot športnika. Ti si bila profesionalna drsalka, ti si bil odbojkaš. Pa me zanima, ker zdaj delujeta pa na drugi strani športnega vidika, se pravi organizirata športne dogodke, pa mogoče par besed o tem, da malce spoznamo na začetku. A bom začela? Ženska ima prednost. Ja, res je, ja. Jaz sem bila umetnostna drsalka, zelo dolg. Sem tudi v bistvu celo gimnazijo živela v Ameriki zaradi športa. Sem trenirala takrat za olimpijske igre, sicer se mi ni uspelo potem uvrstiti. In potem sem po poškodbi v bistvu ostala v športu, najprej kot trener, zdaj kot mednarodni sodnik. Pa, ko sem v bistvu končala to profesionalno kariero kot športnica, sem pa v bistvu tekom tudi, ko sem se vpisala na ta študij, v bistvu se zaposlila oziroma začela svojo pot na Olimpijskem komiteju Slovenije in ostala v stiku s športom v bistvu celo življenje, ki me spremlja pa zdaj tudi v tej moji novi službi, v tem podjetju Spontanzo, ker sem se pa združila približno dobro leto nazaj. Tako da, mislim, šport je res velik del mojega življenja in želim, da tako ostane. No, pri meni je bilo pa v bistvu, sem športom povezan dejansko že od majhnih nog, zaradi tega, ker je bila tudi mama profesionalna košarkarica, tako da dejansko me košarka in vsi drugi športi spremljajo že od malega. Jaz sem se potem nekako našel v odbojki, ki pa sem potem zaradi študija, na žalost, zdaj me mogoče kar žal, v tujini in potem tudi prej še v Portorožu nekako zaključil. Še vedno sem zelo aktiven v odbojkarskih krogih, rekreativnih ligah, tako v dvorani kot tudi na mivki. In dejansko me nekako čeprav sem študiral turizem, sem nekako imel vedno to afiniteto še do športa, tako da sem vedno nekako probal, če je bilo možno, pisati o čemerkoli pri seminarskih, pri projektnih nalogah, nekako o športnem turizmu. To je bila vedno ona tematika, ki mi je bila najbolj ljuba. In dejansko potem tudi, ko sem začel delati v Spontanzu, kjer dejansko lahko si vsakodnevno v stiku in z različnimi športi, z različnimi športniki, znanimi, manj znanimi, je to dejansko pač nekak sanjski poklic oziroma sanjska služba. Mogoče bi tukaj sam vprašal, katera ti je ljubša? Tista na mivki ali tista v dvorani? Meni je dejansko, imam veliko raje odbojko na mivki. Dejansko ne samo kot šport, ampak kot celoten ta lifestyle okoli tega, ker je dejansko pri tej odbojki na mivki kar dosti tudi turizma pa potovanj, ker obožujem potovanja, tako da pa še igra se na takih lokacijah, ki so itak atraktivne. Zanimivo, že tukaj sta tak kontrast, recimo v vročih dneh na mivki, ti Včasih na ledu, tako da. Tako kot po višini. Mogoče to, ki na velikost vpliva, da je v toplih okoljih. Da si v bistvu tukaj, mislim, da zdaj naš najvišji gost. Ja, Jaz pa med nižjimi, ne? Vse v redu. Je super, zdaj prej sta lepo izpostavila, da se bo lepo vrniti na ekonomsko fakulteto, pa me zdaj tukaj zanima, da obudimo te spomine, ko ste tukaj študirali. Ti si bila oba sta bila na magistrskem študiju, ti si bila na športnem menedžmentu, ti pa na turizmu. Tako da me zanima, zakaj ste se odločila najprej sploh za študij na ekonomski fakulteti, kako je bilo, če ste šla na kakšno izmenjavo. Ja, v bistvu tako, jaz sem sicer po izobrazbi primarno univerzitetna diplomirana pravnica.
mene pravo, jaz ne vem, zakaj sem šla na pravo, nikoli nisem delala v pravo, niti ni to moj, kako bi rekla, ne energija, ne želja, no, ampak seveda diplomo je treba imeti. No in pa sem diplomirala pravo in v bistvu to je bilo ravno, jaz sem šla na prve olimpijske igre leta 2016 kot PR-ovka na Olimpijskem komiteju in v času olimpijskih iger v bistvu oddala svojo diplomsko nalogo in jo zagovarjala takoj po prihodu takrat je bilo to v Rio de Janeiro in potem sem je še preden sem v bistvu diplomirala, ne, uradno so me v bistvu na komiteju, takrat nekdanji delodajalec, rekel, ja pa dej, pravo te ne zanima, pa imamo ekonomska fakulteta, ima zdaj nek nov študij, jaz sem se opisala že kar nekaj časa nazaj, športni menedžment, pa to je bilo glih za tebe. Pa sem si mislila, pa ko mislim to pravo zdaj zaključila, ne. No, pa sem rekla, okej. Evo, in sem se že en mesec vpisala na športni menedžment in v bistvu je bilo fajn, ker jaz sem bila v bistvu izredni študij, imela sem samo en letnik, ker sem v bistvu imela že izobrazbo tako odprej, da nisem rabila delati toliko izpitov, sem si izbrala lahko 5 izpitov, tako da je bilo v bistvu ful fajn. Ne morem zdaj reči, da sem se ful družila na tej fakulteti, ker se pač nisem, jaz sem dejansko kot izredni študij smo prišli, če se spomnim, mislim, da 2-krat na teden smo imeli predavanja, popoldne po par ur. Ampak ja, je bilo pa zanimivo videti v bistvu v učilnici, ne, nekdanje športnike, pa v bistvu športne delavce, pa tisti, s katerimi sem se jaz srečevala prek službe, ne, da so se isto vpisali v ta študij. Pa moram reči, da so mi predmeti dali res neko širšo obzorje, no, ker pač pravo je specifika, ne, če pa delaš v športu, je pa to definitivno študij, ki ga jaz priporočam, res. Ker ti da neke osnove, ki jih vseeno rabiš imeti, ne, za delovanje v športu, tako da ne bi zamenjala. Sem zdaj hvaležna, da sem šla, da so me predlagali, da grem na ta študij. Jaz sem sicer izpite takoj naredila, potem sem pa malo dlje vlekla magistrsko nalogo, ki je bila pa spet vezana tudi na šport oziroma na grajenje neke blagovne znamke znotraj Olimpijskega komiteja in je bilo v bistvu nekaj, kar sem jaz ustvarila in je zelo lepo, da sem imela priložnost to zagovarjati, ne, da so pač profesorji to zaznali, da so me podprli in konec koncev, da so me tudi v službi podprli, da sem lahko zagovarjala neki v bistvu svoje delo, ne. Tako da. Bi močno zaupala, ker jih 5 izpitov si izbrala, ker si imela to možnost. Okej, če se prav spomnim, mogla sem imeti tale izpit od profesorja Čaterja, kaj je že Nekaj z managementom. Tako, potem pa mogla sem finance. To dvoje vem, da sem mogla vzeti. Potem sem pa vzela marketing, pa še nekaj v zvezi z dogodki oziroma organizacijo oziroma športnih organizacij, nekaj tako. 5 pa izpitov pa vem, da sem mogla narediti in sem jih naredila ful hiter. Tako da največ težav, tako kot vedno, sem imela z financami, to me ne leži, ne. Zato tudi, ker sva z Nikom na kakšnem projektu, jaz vedno rečem, Nik, veš kaj? Stroškovnik, kar ti gre. Ker tako pa Nik pol, tako pač vsak je za kaj, ne, in to je neka stvar, ki me ne leži, že od nekdaj mi ni ležala matematika. Tako da stroškovni del ponavadi prepustim Niku, pa pol on me tudi tako na tak simpatičen način pove, ja ne, Alja, lej, ne moreš to računati, če je to toliko. Aha, okej, ne. Tako da jaz pa pol kakšno drugo stvar pa bolj znam ali pa obvladam ali pa kakorkoli. Dokler ti s tem stroškovnikom ne zavira preveč kreativnosti, mislim, da vse je kul, ne? Ne, mislim, da stroškovnik... Ona pove, koliko mora biti, pa svojemu projektu pove, koliko je in to je to. Tako, no. Super. Nik, pa ti na Pri meni je bilo pa v turizmu. bistvu tako, da jaz sem pa, se pravi, dodiplomski študij delal v Portorožu na turistiki in ki sem ga pa zelo hitro končal, dejansko čisto vse v rokih. Tudi takrat sem bil že prvič na izmenjavi. Sem nekako ugotovil, da hočem to še nadgraditi in se mi je zdelo pač dva razloga. Zdelo se mi je, da ta turizem na ekonomiji, se pravi magistrski študij, ponuja ogromno nekih priložnosti, pa da je zelo bolj tako multidisciplinarno obravnavan. Druga stvar je pa, da sem ugotovil, da ne morem živeti v majhnih mestih, tako da pač I'm big city guy, tako da že Ljubljana mi je včasih malo majhna, tako da sem rekel, ne, pač še 2 leti v Portorožu ne bi mogel, ker dejansko se mi mora pač meni tako v lifeu, vse Alja ve, pač skozi nekaj dogajati in skozi mora biti neki dražljaji iz okolja. Tako da sem se pol zaradi tega odločil, da pridem na ekonomijo in mi je bilo super, ker sem v bistvu spoznal turizem še čist nekih drugih zornih kotov. Poleg tega mi je bilo pa zelo všeč to, da smo imeli tudi kar nekaj tujih predavateljev
in tudi kar nekaj pač predmetov v angleščini, v angleškem jeziku, kar se mi zdi, da če hočeš študirati turizem, moraš imeti, ker se mi zdi, da so jeziki neka osnova za turizem. Zaradi tega sem se potem tudi odločil, da sem šel, v bistvu sem jaz bil na magisteriju prvi letnik v Ljubljani, potem sem se pa priključil temu IMTM programu in sem bil v bistvu za to skupino, ta generacija, to ne vem, koliko je to že let nazaj, že kar nekaj. Let nazaj sem se jim pridružil, IMTM program po mojem še vedno obstaja, to je to, kar menijo, se pravi vsak semester na drugem faksu v tujini, sem se jim priključil v Gironi, v Španiji, ki je bila pa tudi pač dejansko nepozabna izkušnja in jaz vsakmu rečem, pač, da vsak, ki ni šel na Erasmus, lahko to obžaluje, ker ti da, prvo ti da nekaj za teh vsakodnevnih navad, nauči se sprejemati drugačen folk, drugačne kulture, nauči se ogromno o drugih ljudeh in pa pač dati neke prijatelje in znanje, širino, pa plus prijatelje, s katerimi se jaz dejansko še zdaj konstantno na vezi in kamorkoli greš, imaš koga, da ga pokličeš, večinoma tudi tako, da prvi let pa drugi let po, ko končaš izmenjavo, se je moja mama skozi zafrkavala, da je dejansko naša hiša bila takrat kot hostel, ker to so bili pač skozi iz nekje, ampak je dejansko pol se te usluge tudi vrnejo, ko greš ti v tujino in to se mi zdi, da je največji čar Erasmusa in izmenjav. Ok, zdaj mogoče prej behind the scenes si malo omenil, da ta izmenjava je bila malo tudi catchy. Ja, tako. Jaz sem v bistvu na izmenjavo v Girono sem šel, to je bilo leta, te sem spomnil, to je takrat, ko je Slovenija bila evropski prvak v basketu, to je bilo 2017. Takrat sem bil na izmenjavi in takrat je bilo ravno ta 1. oktober, ko je bil referendum v Kataloniji za neodvisnost. Tako da je bila v bistvu celotna situacija same izmenjave bila takrat kar precej stresna, ker so bili konstantno neki protesti na ulicah, velikokrat so nam predavanja kar odpadala in smo bili tako, ne vem, po par dni brez predavanj, ker so pač iz protesta so zaprli fakultete. Imeli so tako imenovan tihi protest, ko so šli ljudje, ki so bili za neodvisnost Katalonije na okna, na balkone in so tolkali ob 10. zvečer po loncih. Tako da to si znate predstavljati, ki recimo cele Fužine, da bi šle ja, pač bilo tako naselje, v takem naselju smo živeli in da vsi po loncih tolkali, je bilo tako nepozabna izkušnja za doživeti, ampak je mogoče malo tako grenak priokus te izmenjave, samo zaradi tega. Drugače, kar se tiče pa drugih zadev, je bilo pa vse vrhunsko in bi po mojem čisto drugače doživeli, če ne bi bilo te situacije politične tam, bi drugače doživel to izmenjavo. Ok, zdaj ti si tako že vmes delala med študijem, ti si delal pred študijem, verjetno pa po študiju že kar? Jaz sem delal vse. Ti delal vse? Jaz sem Tudi iz Girone? Ja, tudi v Gironi sem delal, pomagal sem enemu lokalu, pol sem bil v Sloveniji pa od maskot do natakarja, dejansko pač karkoli je bilo za oddelati ali pa, samo da mi je bilo tako, meni je bilo predvsem ključno mi je bilo to, da je delo z ljudmi. Enkrat sem probal urejati nek arhiv, biti zaprt v pisarni med papirji, to me je pokončalo, tako da čim pa je delo z ljudmi, pa animator sem bil več let za različna podjetja, animacija z otroci, animacija na team buildingih in vse, tako da delo z ljudmi je težko, ampak na koncu dneva ti pač da nekaj. Ja. Ne, se to me zanima, zaradi tega, ker želim zdaj pol povezati. Zdaj spoznala sta se vi, ker ste pač iz podjetja Spontanzo pred enim letom oziroma slabimi 2. Pa me zanima zdaj, da urišemo to pot do te točke, kjer smo danes. Se pravi, ko ste zaključila študij oziroma ti si delala že na Olimpijskem komiteju, da v bistvu nas malo popelješ čez te izkušnje oziroma te na prvi koraki dejansko naprej. Mislim, jaz sem v bistvu odkar, se pravi, jaz sem šla iz vrhunske športnice, vrhunski šport to je job, to je delo. Vsi, ki so se kadarkoli ukvarjali z vrhunskim športom, vejo, da to ne vsi mislijo, ja, gre 2-krat na trening, pa ni, ne, to je tvoje življenje, ne. In jaz sem zagovornik
tega, da se ljudje ukvarjajo s športom, ok, ne rabijo biti olimpijci, ne rabijo vrhunski športniki, ampak šport ti da nekaj, kar ti nič drugega ne more, da ti neko disciplino, da ti prijatelje, da ti širino. In jaz vem, da jaz sem recimo tudi pravo, ki je izjemno težek študij, jaz sem največ izpitov, pa najbolj uspešna sem bila v obdobju, ko sem imela največ treningov. Takoj, ko so meni treningi padli, ko se je sezona znižala, sem jaz vse izpite delala ali padla ali pa delala slabš. Ker jaz sem od majhnega, se pravi, jaz sem začela drsati, ko sem bila stara 4 leta, 5 let, bila navajena na tempo. Ok, zjutraj vstanem, grem na trening, grem v šolo, pridem domov, grem še na en trening, naredim nalogo in grem spat. In tak je moj tempo še danes in tak je tudi tempo v pisarni. In jaz zato tudi sem se naučila v bistvu ful dobro v bistvu delati pod pritiskom, ne? Ker nekateri ljudje izjemno popustijo pod pritiskom ali pa jim se razpade, jaz pa takrat sem še boljša in to mi je definitivno dal šport in disciplina. Torej, jaz sem v bistvu nikoli nisem imela nekega, ko so šli sošolci na absolventa, sem jaz trenirala, ne? Ampak meni ni žal, jaz bi se še danes isto odločila, ker to, kar mi je dala Amerika, pa to, kar mi je dala v bistvu to, kar sem prepotovala v bistvu svet, najprej zaradi športa, potem pa zaradi v bistvu Olimpijskega komiteja, ne bi zamenjala nič na tem svetu. Verjamem, da sem danes zato takšna, kakršna sem, ker sem malo drugačna, malo sem posebna, tudi Nik je malo drugačen, nekako nisi tipičen Slovenc, ne. To je včasih dobro, včasih je slabo, velikokrat sem se mogla tudi zagovarjati, ker biti uspešna, zdaj bo to zvenelo, da feminist, pa ne, nočem tako, a ženska v športu, v Sloveniji in v tujini, to še vedno malo, ni nas veliko in enako je bilo pol, ko sem bila v mednarodni olimpijski družini, tako da v bistvu jaz nisem čutila, ker jaz sem alternirala, pa sem delala, vmes sem šla na olimpijski komitej, sem še vedno bila v drsanju, a ne, ampak se mi zdi, da se pravi, nisem imela tega preskoka, ok, zdaj sem pa jaz diplomirala, zdaj pa malo en let bila frej, pa bom šla pol v službo, ne, nekako se mi je življenje tako odvrtel, sem hvaležna, da se mi je. Je pa težko, ni to neki, se pravi, jaz mogoče sem doživela ful enih lepih stvari kot športnik, težko je bilo, veliko sem bila sama, stran od družine pa to, nisem pa mogoče imela nekih drugih izkušenj, ki jih študentje imajo v študentskih letih. Tako da v bistvu čisto odvisno se mi zdi, kako te pač življenje odnese, ne. Je pa definitivno mi bilo izjemno težko, jaz sem poleg študija na ekonomski fakulteti magisterija naredila še en študij v tujini, in sicer v Švici, na katerega so me poslali preko Mednarodnega olimpijskega komiteja, tako da v bistvu imam jaz 2 magisterija, tisti je bil v bistvu isto kakor športni management, business sports management za delo v olimpijskih organizacijah, ne, kar mi je dal še dodatno širino. In to je bilo vse v času olimpijskih let, ne, v času olimpijskih sezon, tako da, ampak tako, kot sem rekla, več dela, ko imam, boljš delam, ne, tako da boljš performam, tako da tudi meni je v firmi fino, kle, konstantno se mi zdi nek pressure, kar je na trenutke malo težko te zdela, ampak se mi zdi, da je to nekaj, kar me žene, da delam v bistvu še boljš. Mi tako pravimo, da diamanti se tudi brusijo pod pritiskom. Tako. Če ni pritiska, tudi diamantov ne more biti. Tako da smo vsi v firmi, mi smo majhni, nas je v bistvu 6, imamo sicer še druge sodelavce, s katerimi redno sodelujemo, ampak ta glavnina nas je 6 in smo vsi, se mi zdi, zelo podobni, zelo smo družabni, ekstroverti smo, pa ni nam težko delati, ker tukaj pač ni urnika, ne, težko delati pod pritiskom, pa ni nam težko delati kadarkoli, pač moraš, ne, tako da. Urnike ni, pač prazniki. Bi lahko rekla, da je to nek način nekega lifestyla? To je lifestyle. Dejansko je, ja. To ni to služba, to je lifestyle, ne, zato ni to delo za vsakega, ne. Ok, se glede tukaj sem Ja. nekaj prej sem šel to vprašati, ampak bila bom zdaj pri tej točki, se pravi, za tiste, ki nekako razmišljajo, pa bi zdaj povedala, za koga to delo pa ni. Recimo neka, če naredimo za neko persono ali pa pač oseba, ki verjetno je to delo pa ta način, ta lifestyle ne bo ustrezal. Ja, jaz bi rekel definitivno, to delo ni za nekoga, ki ne deluje dobro pod stresom, ker je to dejansko pač toliko nekih stresnih situacij, toliko nekih stresorjev vsak dan, pa pol sploh na samem dogodku, da če ne dobro ne folga stresa, pa da ne znaš v bistvu, ker je stresna situacija, ti moraš biti v bistvu tisto sidro, ki pomiri situacijo, ne da ti še bolj potem eskaliraš.
In kaj rečeš, recimo, nekaj me vpraša, kdo, s čim se ti ukvarjaš, rečeš, da si pač event manager, da organiziraš dogodke. To bi tudi jaz delal, to bi tudi jaz delal. Ja, to ni organizirati rojsten dan za mami, to ni organizirati, ne vem, baby shower, pa ne, kaj se da organizira vse. Čeprav je lepo, ne? Čeprav je lepo, pač ni to isto. Ne? Tako da predvsem je pomembno to, da znaš nekako ta balans najdeti, da tudi če gre kaj narobe. Jaz si vedno pravim, tako event management, mi nismo kirurgi, ki bi reševali življenja. In drugo je, da načeloma obiskovalci ne opazijo napak, če jih ti ne izpostaviš. In če pač vidijo, da je nekaj narobe, pač ključno pri samem dogodku je to, da se obiskovalci, gosti dobro počutijo. In itak, da bo prišla do kakšne napake, do kakšnega, ker jaz tudi pravim, noben dogodek ne more biti popoln. Pa ni. Ne obstaja popolnega dogodka, ker imaš ti vse pošlihtano, vse, ne vem, znamčene, pa bo mogoče un dan dež, pa bo mogoče malo bolj slaba energija med ljudmi, ki bodo prišli, pa že spet ne bo čisto popolno. Tako da z tega vidika pač moraš vzeti, da ne rešujemo življenj in delaš pač itak po najboljših močeh, če probaš biti čim bolj kreativen, narediš maksimalno in ponavadi pač to na koncu se pokaže, da... Mislim, iz vidika organizatorja verjamem, da ni dosti popolno, ampak je pa pomembno na oni strani, da pa je iz vidika oziroma očeh udeležencev pa deluje popoln dogodek. Ja, točno to. Tudi če so napake, jih pač moraš ti nekako prikriti, tako da, ker, ne vem, primer ti dam, Forex, imamo, ne vem, neko znamčenje in smo ugotovili, da je bil, ne vem, mogoče 3 cm premalo natisnen, to en gost ne bo opazil, to mi vemo. Tako da pač se zaradi tega ne rabiš toliko zdaj stresirati, zaradi tega, ker gost tega ne ve niti kaj pričakovati. Če ti kaj manjka, tudi gost ni vedel, da je bilo to tam planirano. Ne? Z tega vidika, če si daš to v glavo, to percepcijo, potem je zelo lažje tudi te stresne situacije in take malenkosti pol iti čez to, no, da ne pride do drame in podobnega na dogodku. Ja, je pa tukaj tako, da za samo organizacijo dogodkov, če si nekdo, ki uživa v tem, da je se pravi neko okolje dosti podobno dan dnevu, pa da sediš z računalnikom in ne vem, delaš Excelove tabele in tako naprej, potem to definitivno ni okolje za to. Hkrati pa moraš biti izredno, moraš biti potrpežljiv kot oseba, zato ker tvoj job je delo z ljudmi, a ne? Z različnimi ljudmi. In recimo pri nas je Nik v bistvu vodja projektov. Jaz v bistvu delam tudi projekte, ampak izhajam iz PR-ja, iz marketinga in tako naprej. In recimo moja nekdanja služba, ker sem bila recimo PR-ovka za olimpijske reprezentance, ker so me kdaj vprašali v bistvu, kako bi, nekaj najbolj pomembno, pa kako bi postala svoje delo, pa sem jaz vedno rekla, jaz sem psiholog. Zato, ker v prvi vrsti moraš začutiti ljudi, tam delaš z različnimi ljudmi, delaš z vrhunskim športnikom, njegovim trenerjem, njegovim PR-ovcem, delaš z novinarjem, vsak je po svoje živčen, boh ne dej, da gre nekaj narobe, boh ne dej, da ni dobil rezultata, kolajne, ki si želel, in ti moraš to okoli sebe spraviti pod eno kapo in umiriti in na koncu, da so vsi srečni. Da športnik ni bil preveč utrujen, ker je dal intervju, da je novinar dobil pravočasno svojo izjavo, da je PR zadovoljen, kaj je športnik povedal in da trener ni preveč siten, ker smo se zadržali preveč na igrišču ali pa kakorkoli. In tle je isto. Tle pa event je isto. Ti imaš sponzorje, imaš recimo primer, če gremo čisto malo večje dogodke. Recimo imaš na eni strani mednarodno športno zvezo, pa malo na svoje zahteve. Imaš pol nacionalno športno zvezo, ki ima svoje zahteve, pa imaš pa še sponzorje. Pa imaš športnika. Pa športnike, pa to, in ti moraš v bistvu vse, kaj nek mediator biti med vsemi temi, da bodo vsi zadovoljni. Pa srečni, da bojo naredili na koncu to, kar ti želiš. Ja, vse tukaj pa moč verjetno še dodamo še kakšen projekt, ko ima isto sosledje zadnje, da je več projektov hkrati. Mislim, ja, pa še tako je, delati v taki firmi, kot jo imamo mi. Mi imamo znotraj firme, smo ljudje z različnimi veščinami, ne tako, kot sem rekla, in pokrivamo vse. Mi ne delamo samo dogodkov, delamo PR, delamo marketing in je tako, da delamo oglaševanje, social. Športne priprave. Ja, in je tako, da v bistvu
nimaš ti samo enega naročnika, ne? Seveda vsak misli, da je edini, ne? Pa vsak si v vsakem trenutku, ko te pokliče, želi tvojo pozornost, kar je prav, ampak ti moraš hkrati razmišljati, če ok, danes mogoče nimam časa za njega, ok, ga bom jutri, danes nujno je prioriteta tole, a ne? Potem ti seveda še kaj uleti, kar moraš takoj rešiti in je to zelo dinamično delo, ne? Se zgodi velikokrat, da pridemo v pisarno, rečem, ok, danes bom pa tole moram, komunikacijski načrt moram, tisti, ki dela v komunikaciji, vejo, da to ni stvar, ki jo narediš v enem dnevu, a ne. Ok, tole bom res danes pa se posvetila, pa naredila, pa začnem, pa 3 telefoni, pa te zmotijo in pustiš. In stojiš še lahko 2-3 dni, a ne. Tako da ni tukaj, da imamo samo eno stvar, pa se mi z njo ukvarjamo, ne. Zato sem mislila, da je pač Več. Ja, in je to je ta potem stres, če hočeš, ne, ker imaš več različnih teh stresov. Eno je stres na dogodku, ki ti v bistvu vse pripraviš, potem moraš ta dogodek samo izpeljati. Pa je pa ta dnevni stres, ki se pa dogaja, ali je naročnik slabe volje, ali mu kaj ni bilo všeč, sploh živimo v svetu, ker vsi želijo zdaj in tako in nekako se mi zdi po koroni to še bolj pozna, da so vsi izjemno bolj nestrpni, nepotrpežljivi, hočejo takoj. Ti pa rabiš stvar, da če želiš, da je dobro narediš, rabiš nekaj časa, da se ji posvetiš, ne. Tako no, in pol moraš to, tako kot je Nik prej rekel, najti nek balans, da te to tudi osebno ne preveč včasih ne potolče. Ker te pridejo dnevi, ko imaš občutek, da okej, sploh kaj znamo, ali ne, res pridejo dnevi, ko nisi psihično tako v najboljšem stanju, ne. Takrat pa mogoče pride pa ta aspekt dobre ekipe, timskega dela. Absolutno. Ja. To pa nas rešuje, se mi zdi. Ta pisarniška dinamika, pa mi kot ekipa, nas 6 nas je, no, smo res, se mi zdi, da res delujemo dobro kot ekipa. Fino je, ker se lahko zaneseš en na drugega, ne. Nikoli nisem doživela od sodelavcev, da bi recimo poklicala pa rekla, dej, tole mi zdajle ne bo znesla, mi narediš, da bi mi rekel, kdo, ne vem, ne. Ali pa tako, da se mi zdi, da si stojimo ful ob strani. Ja, pa tudi tako je, dejansko pa res je tudi tako, da če ima kdo kakšen dogodek, tudi če kdo ni na tem dogodku, Si pomagamo. pride pač zraven kot support, pa karkoli, če je pol za narediti. Ker pač, mi smo to skozi govorili, da bi prav naredili en profil tako behind the scene life manager, ampak event manager behind the scene, kaj mi vse delamo na dogodku. To ni ono, kot v ameriških filmih, da priješ z unim podstavkom, pa sam pregledaš na tole, ne, pač mi od smeti, pobiranja, barvanja, sesanja, vse živo. Ja, to ni tako, da zgledaš na dogodku tipi-topi, Emily in Paris, ko ona pride pa v petkah, pa to. Jaz v življenju nisem bila v petkah na dogodku, kot vodja dogodka. Mogoče v tujini, ampak v Sloveniji. To se ne zgodi, to pač ni tako, ne. Ampak ja, hkrati pa moraš potem, delaš 2 dni, cel dan, potem pa pride pač predsednica, treba jo sprejeti, hitro se greš preobleči in se delaš, kakor da si najbolj spočita oseba. Ja, pač nisi, ne, ampak ne. Ampak tako je pa, mislim, je dinamično, pač ful je res izjemno. dinamično. Zato ni to za nekoga, ki uživa, nimam nič proti Excelovim tabelam, delati Excelove tabele. Absolutno ne. To ni job za vas, ne. Ne, super, lepo sta povedala, pa za vas se vidi, da je to točno job za vas, ker toliko žarita, ko tole razlagata. To v meni vsak, če me sreča, to sem jih prej, ko smo bili še na kavi, sem me vprašal, dejansko tako se mi zdi, da ogromno nas, ki je v dogodkih, smo že recimo že v osnovni šoli smo bili mi v njih, smo vedno organizirali šolski izlet, pa smo vedno organizirali, gremo v gimnazijo, gremo na paintball, vedno si bil Tita. In dejansko zdaj, ko srečam kakšnega sošolca, sošolko iz osnovne šole ali pa iz srednje šole, so vsi tako, ko jim povem, kaj delam, tako, to je čisto zate. To je pač, to si ti. Sem rekel, pač, očitno mi je tako usvojen, da sem res dejansko. Ja, moraš biti človek za to. Ja, čist moraš biti dejansko človek. Ja, vidno očitno stane. Ja. Za matematiko nisem, ne? Zato pa Okej, zdaj večkrat smo omenili podjetje Spontanzo, nekako tam hitro opisala, kaj vse počnete, pa prej smo se malo hecali z enim vprašanjem, da bi zdaj dejansko povedali, pa kaj sploh delate vi pri podjetju Spontanzo. V bistvu, jaz sem tle malo dlje kot Alja pri podjetju. Podjetje je dejansko, lani smo praznovali 10 let. In dejansko smo pred Spontanzo, je bilo to podjetje Sportanzo, ker smo dejansko imeli fokus v 90% samo na šport. Zaradi tega se je v bistvu tudi imenoval Sportanzo kot neka skovanka med športom pa med priimkom od našega direktorja. In smo se ukvarjali ogromno z organizacijo športnih priprav v tujini v Sloveniji. Potem pa je dejansko po koroni
ker pač v času korone ni bilo praktično nič športnih dogodkov, oziroma so bili zelo omejeni, smo se nekako naš portfolio zelo smo ga razširili, tako da smo šli tudi na področje koncertne industrije, na področje kulture, na področje team buildingov, konferenc, poslovnih dogodkov in tako dalje. In smo se takrat odločili, da se pač samo ime podjetja tudi spremeni iz Spor Tanzo v Spon Tanzo, kot neka spontana kreativnost. In dejansko do dan danes smo, se mi zdi, da tako nekje 50-50, po moje 50% športni projekti, 50% so ostale, se pravi, kulturne narave, dogodki, Glasba. Ogromno sodelujemo recimo z enim izmed naših ključnih, recimo temu naročnikov, oziroma mi se to doživljamo kot partnerji, je skupina Joker Out. Tako da tudi z njimi ogromno sodelujemo, tudi karneval tukaj v neposredni bližini na Kardeljevi ploščadi letos. Vabljeni vsi na karneval. 20. junij, vabljeni vsi na Kardeljevo ploščad. Tako da z njimi ogromno sodelujemo, z ekipo Lada Bizovičarja ogromno sodelujemo, s športniki, to jih imam v bistvu bolj Alja čez. In pa dejansko imamo kar nekaj naročnikov, s katerimi smo že v partnerstvu že par let. Tako da v bistvu vse dogodke, ki jih imajo, in dejansko mi pripravimo. Je pa naša specifika, prednost to, da dejansko vse dogodke naredimo na ključ. Se pravi, naročnik samo pride do nas in reče, rabim, ne vem, novoletno zabavo, ok, lahko mi pripravimo celoten koncept, vse na vas. Zato sem hotel glih malo predebatirati, da bi še moč malo plastično čez od tiste ideje, oziroma ko pride nek naročnik, reče, le, jaz bi imel novoletno zabavo. Tukaj imate odprte roke in zdaj vi naredite ta spontani magic. Še prej me pa zanima, ko ste rekla 50-50, katera polovica vam je ljubša, ta športna ali ostale dejavnosti? Mene pa moje, da tam. Ja, ne vem. Ker je vse to različno. Drugače, ja. Delaš športni dogodek z Janjo Garnbret, ki je čist to, pol pa čez 2 dni delaš poslovno konferenco, čez en teden delaš pa, ne vem, novoletko ali pa nastop stand-up od Perice v Cankarjevem domu. Mislim, ja. Jaz nimam nobenih, da bi imel kakšno prav, da bi bila kakšna stvar ljubša mi ni. Ne, vsaka ima svoje pluse pa minuse. Ne vem, jaz mogoče prej, ko sem bila več kot 10 let na Olimpijskem komiteju, tam je bilo naporno, ampak je bilo skozi isto, a ne, se pravi olimpijske, zimske, letne, vmes druge, ne. Pa je bil šport, pa je bil športni svet pa tako naprej, ki je v bistvu, ko si v tem svetu, nekako misliš, to je to, a ne. Pa priješ malo ven iz tega sveta, pa ugotoviš, da to ni edini svet na tem svetu, ne. In zdaj v tem letu, ko sem pa tukaj, sem pa spoznala ogromno enih drugih ljudi in nekako šla na področja, ki v življenju nisem mislila, da bom šla, kakor je glasba, kultura, koncert in tako naprej. In je fino, ker je čisto druga dinamika, ljudje so čisto drugi. Športniki so popolnoma drugačni od umetnikov in tudi jaz moram drugače z njimi delati in to je bilo za mene osebni izziv. Kaj pa je mož ključna razlika? Športniki so po mojem najbolj disciplinirani, izjemno bolj disciplinirani, pa jaz imam, vi morate vedeti, da šport je moj v srcu, jaz pač športnike poznam, z njimi, z vsemi sem delala. Oni so, pri športnikih je tako, ne, what you see is what you get, ne. Pač ti, če ga prvič spoznaš, naslednjič, ko boš videla, že bosta imela nek odnos, ne. Vseeno kakšen je, ali bo bolj na frendovski ravni, ali bo še vedno to, ampak odnos bo, recimo, ko sem delala z določenimi igralci, ali pa zdaj glasbeniki pa to, eno minuto, mislim, prvič, ko ga vidiš, se spoznaš, super, drugič, kot da se ne poznate, ne. In to je bil za mene šok, jaz če z nekom ustvarjam neko to, ne, in se mi zdi, da športniki, lažje z njimi nekako ustvariti nek pristen odnos, mogoče ne hitreje, no, ampak lažji, kakor z umetniki, ne. Tukaj se mi zdi, so veliko bolj tudi nezaupljivi, pa tako. Ja, ne veš nikoli, pri čem si, no. To bi rekla, da je ključna razlika, ki sem jo jaz pač opazila. Jaz moram priznati, da še vedno je šport majčkeno bolj prevladuje pri meni, ampak to je pač v mojem srcu, ampak so pa definitivno, odkar sem tukaj, toliko hudi projekti, eni, ki sploh nima veze s športom, da sem ful vesela, da sem lahko del njih, no, tako moram priznati, no. Ja. Pa moč tik preden gremo zdaj si izpostavil Janjo Garnbret, bil dogodek, najboljši športni dogodek 2025. Bi moč sam tebe ali vprašal, kaj pa je bil razlog, da si se v bistvu pridružila
podjetje Spontanzo? Če nam lahko poveš, ker si imel dolgoletno kariero na Olimpijskem komiteju. Jaz sem na Olimpijskem komiteju začela delati, je bilo v bistvu sem nekako po nekem naključju prišla tja, najprej kot čistko 1 leto delala kot prostovoljka. V bistvu jaz sem vedela, da hočem delati v športu, nisem točno vedela kaj, sem šla na Google in sem našla eno sliko mojega nekdanjega prvega šefa z Tino Maze v Sočiju, ki je stal v neki tako imenovani mix coni. Tam, ko se dajo intervjuji in pa jaz pogledam, pa če pa to bi pa jaz delala, nisem vedela, kaj PR je, ne, jaz sem bila pravnica in sem pristala na nekem dogodku Olimpijskega komiteja in zagledala tega svojega prvega šefa tam, nisi ga mogel zgrešiti, bil je ogromen, imel je velik kil, ne, tako da, in sem pristopila do njega, pa sem rekla, jaz bi pa rada delala to, kar ti delaš. Pa je rekel, a pa ti veš, kaj jaz delam, a ti veš, kaj je PR? Jaz tako, ja ne, samo meni je bilo fajn, ne, pa on tako, okej, no, poklič me, pa se bova slišala. Nisem ga poklicala, vse nekako čez 3 mesece zalutala v Tivoli, tam je imel OKS pisarne, ker je drsalna zveza in on je mene videl in pa rekel, nisi me poklicala, prid. In sva imela nek neuraden pač razgovor, neformalen razgovor, rekel, okej, ti dam šanso 3 mesece. Brez plačila, delala boš cele dneve, pa bomo videli. Tak je bil, sem jaz, okej, jaz stara 24 let, sam da grem jaz na OKS in tako se je začela v bistvu moja pot. Zato nekdo mi je dal priložnost, zato sem jaz zagovornik tega, da si vsak zasluži priložnost in tako tudi jaz delam s svojimi sodelavci oziroma z mlajšimi, ker verjamem, da se vse da na tem svetu se da naučiti. Edino moraš imeti pa passion, pa karakter, to se pa ne moreš naučiti. In če nekdo pride, ki ne zna nič, pa ga začutim kot človeka, mu bom dala priložnost, ker sem jo jaz tudi enkrat dobila. In tako se je v bistvu odvila moja pot. Jaz sem ostala, to je bila meni sanjska služba. Jaz sem v bistvu bila takrat še brez otrok, potovala sem, spoznala sem vse te športnike, vse sem se naučila o PR-ovstvu, vse. Tam sem se začela učiti o komunikacijah, ugotovila, da je to moj passion, da to rada delam. Se spoznala tudi s protokolom in vse to, z marketingom vse to počela. Pa sem pa v enem trenutku nekako mogoče po 10 letih nekako začutila, da sem dosegla nekako svoj osebni maksimum, stvari so se kar dosti ponavljale in vem, prav moment je bil v Parizu na olimpijskih igrah, ko sem sedela v pisarni po noči, tam se itak dela cele dneve in v Parizu smo imeli mi največjo olimpijsko reprezentanco in sem sedela in sem rekla, a to je to, po tolikih igrah olimpijskih in tako naprej, okej, mislim, da moram poskusiti še kaj drugega. In sem se v bistvu odločila kar nekaj časa in imela neke druge ponudbe, pa nekako nobena mi ni, a veš, bila tako, ja, bom zamenjala olimpizem za to. Pa je pa prišel klic od Mateja, totalno nepričakovano, pa jaz tako, okej. In v bistvu razlog, zakaj sem jaz Mateju rekla ja, je bil, ker pa dobro, saj Matej, oni nekaj delajo s športom, oni imajo šport, ker mene vse, veš, imaš delaš šport in nočeš iti ven iz športa, ne. V športu imaš neko ime, pač poznajo me, ne bom zdaj jaz svojo kariero, ko sem jo gradila toliko let, ker šla, ne vem, zdaj karikiram, v farmacijo, ne. No, in če je bil tam šport. Ja, pa ne, ni to za mene, ne. In sem v bistvu zato jaz Mateju dejansko rekla ja, ne. Ker sem rekla, okej, si Spontanzo dela šport, pa pridem pa ugotovim, da v bistvu ne dela, niste toliko delali sploh športa, ne. V bistvu smo zdaj, odkar sem jaz prišla, ne, nekako že spet malo vrnila nazaj se na športne tire. Ja, in zdaj delamo z eno veliko zvezo, delamo s 6 vrhunskimi športniki, delamo športne dogodke in tako naprej, tako da smo se v bistvu zdaj nazaj malo Sportanzo začeli vračati. Tako da si bila točno tista, ki je mogla priti, da malo se budi nazaj. Ja, pač pride nekdo s temi skillsi, ki jih ima, tudi Matej je to želel, ampak je pa hkrati tudi sem dobila priložnost veliko več dogodkov organizirati, ne. Ker na OKS-u smo imeli tiste 2 dogodka na leto, ko so bile olimpijske igre in to je bilo to. Tukaj pa lahko veliko več in sem se od sodelavcev veliko naučila. To sem svoje znanje v organizaciji dogodkov izjemno povišala, odkar sem tukaj, no, tako da razen stroškovnika, no. To sem se pa dala naučiti. Ja, ne, sej, da nam kdo misli, da ne znam stroškovnika delati, ampak tako, Nik je to res čarovnik, kar se tega tiče, no. Tako da, tako, evo. Ja, super, zanimivo. Na daljšo, ja, tako. Pa mogoče, če bi še preden se dotaknemo dogodka, pa organizacija samega dogodka, koliko si pa ti prišel Spontanzo, podobna, kakšna zanimiva anekdota, zgodba? Jaz sem pa Spontanzo zdajle v bistvu že
prišel sem v bistvu že korona je bila 2020. Jaz sem takrat prvič prišel, zaradi tega, ker, kot sem prej omenil, spontano se ogromno ukvarjal z organizacijo priprav. Se pravi, da smo mi dobivali kitajske reprezentance v 18, v 17, včasih tudi se pravi v Slovenijo na priprave in pa mi smo peljali potem tudi klube na priprave na Kitajsko in tako sem šel v bistvu prvič za Spontanzo, čist kot študent, sem šel na Kitajsko z KK Rogaška kot nek ataše varianta. Da sem bil tam v bistvu z njimi 17 dni na Kitajskem, potoval, hodil na tekme, organiziral pač treninge in vse to, da je bilo pač nekako vse pod nadzorom. In potem so mi v bistvu ponudili tudi službo, da bi začel delati. Je prišla korona, pol te službe ni bilo več, ker pač itak s korono in z dogodki vemo vsi, kako je bilo. Potem sem pa dejansko tisto leto pa pol delal vse živo. Dejansko, kot sem prej rekel, od maskot do bil natakar, pri kolegici pomagal, ki bi odpirala hotel, pomagal pa pri otvoritvi hotela in vsega tega. In pol dejansko sem delal vmes še v eni drugi agenciji, ki je bila tudi nekako povezana z športnimi dogodki. In ko sem tam zaključil, sem nekako poklical Mateja, sem rekel: Matej, jaz sem Frej. A kaj iščete, kaj zdaj, a kaj iščete? Je rekel: ja, lej, itak pač prid, rabimo, smo v planu imeli še enega novega zaposliti in evo, to je zdaj že 4 leta, po mojem, 4 leta, da, ne, 4. leto teče, no. Tako da... To se kar razširili zdaj. Ja, dejansko smo se... Ful. Tako, tudi projektno. Ja, veliko. Ogromno je, pač res je dobro delati. Ja. Super. Ok, zdaj pa dajmo na enem takem primeru, recimo dogodek 24-urni maraton z Janjo Garnbret, ki je bil v letu 2025. Pa bi šli tako čist res od začetka, od kje je prišla ideja, kako se pol to stvari organizirajo, prej smo že omenili več deležnikov, vsak ima neke svoje želje, pa moramo paziti, da vse štima oziroma, da bo potem publika videla, da je res vse popolno. Ja, v bistvu ideja je bila v tem, namreč Olimpijski komite vsako leto organizira gala prireditev za športnike socialno šibkih okolij, kjer v bistvu lento botrstva predaja vsako leto športnikov. V bistvu ideja botrstva v športu je bila dejansko od našega direktorja Mateja Avanza, ki se je v času korone v bistvu nekako prišel na idejo, da bi lahko tudi šport imel botrstvo v športu. In tako smo v bistvu mi na Olimpijskem komiteju smo bili zainteresirani za idejo in smo začeli s temi ambasadorji. No in Janja je v bistvu ambasadorstvo sprejela od Gogija. In do zdaj, ampak vedno je bilo tako, do Gogija je bilo tako, pač nekdo je bil ambasador, OKS je naredil ta dogodek in to je bilo to, ne. Želeli smo si, da bi športniki že v letu svojega ambasadorstva nekaj pač počeli. Ok, Gogi je imel to poslovilno tekmo, ki je pač itak bi jo imel, pa je šlo potem to v botrstvo. No in je Janja v bistvu prva bila ambasadorka, ki je pa želela nekaj več, zbirati sredstva in je bila ful pridna in je čez leto že zbirala sredstva na različnih prireditvah. In v bistvu ideja je potem prišla, ker mi veliko sodelujemo z njeno najožjo ekipo in v bistvu je prišla ta ideja, kaj pa če bi mi nekaj naredili za ljudi, pa seveda ideja da idejo in tako pridemo mi na dobrodelni maraton, ne. Ja, pa bi to 24 ur, ok, kdo bo prevzel, jaz sem bila vodja tega projekta in se spomnim, sem bila od začetka zraven, to je bilo pač poleti, v času dopustov in smo v bistvu, se spomnim prvega sestanka z RTV-jem, namreč zmenjeni smo bili, da bo neposredni TV prenos. Vse, kar smo imeli mi za ta dogodek, to je bilo, ne vem, mogoče maja ali pa junija, da smo se prvič usedeli, avgusta je bil pa dogodek, je bilo to, da smo bili zmenjeni, da imamo 90 minut neposrednega TV prenosa. To je to. Aha, se pravi, maja je ta časovnica štartala. Prvi sestanek smo imeli Maja, tam nekje se mi zdi, da je bil prvi, ziher, ampak konc maja. Mi smo pa edini lokacijo do takrat, se pravi, Plezalni center Slovenska Bistrica. Tako, in tam je bil. Tako. Tam je bil prvi sestanek, se spomnim, a si šel ti z mano? Zraven, ja. Ti si bil z mano še takrat na tem sestanku, RTV, Janina ekipa in reče Janja ekipa, ok, mi bi to imeli, imamo zmenjen prenos 90 minut. Ok, v redu, pa jaz rečem, kaj bomo pa delali ostalih 23 ur, a ne? In ok, ne, rabimo nekaj.
No, in potem se to začne, ideje, ok, zdaj to je petek, to je sobota, rabimo neki za vse ciljne skupine, rabimo neki, da bo nek žur, rabimo neki za otroke, kaj bomo. Ok, ja, pa vedeli smo to, da si Janja želi plezati za vsemi. Ok, ampak Janja 24 ur ne more plezati, ne? Pol smo prišli na te time slote, 3 urce, pol tudi kako bomo vstopnice prodajali, ne? Kakšne bojo to vstopnice, kaj pa če nekdo hoče samo gledati, pa noče plezati, ta vstopna logistika je bila tudi precejšen izziv, no in na koncu nekako, sej, a veš, ideja da idejo, vse smo ekipa, a ne, smo prišli do tega, da smo ustvarjali v bistvu nekako nekaj, bi rekla, za vse ciljne skupine, imeli smo žur, imeli smo Janjo dobesedno, ki je plezala v vseh time slotih, se pravi, vsak, ki je kupil karto, je imel zagotovljen, da bo Janjo videl ali pa z njo plezal, tako da to. Zbrali smo, je bilo pa tako, ne, ker si prej vprašal, če gre vse super. Ja, mi smo imeli v bistvu postavljen program, imeli smo sponzorje, imeli smo ekipo, vse smo imeli, stopnice se pa niso neki ful prodajale. Mi smo v bistvu aprila organizirali novinarsko konferenco, s katero smo sprostili prodajo vstopnic, naredili neki PR in tako naprej, ampak nekako vstopnice niso šle. In vstopnice se sploh niso prodajale. Pa mislim, da je 10 dni pred dogodkom, ali nekaj takega, vem, da sem Niku pol predala to, jaz sem pač to vstopnice delala, pa sem pol to Niku predala in Nik reče, hej, začeli se je prodajati, lej tole, kle smo vse prodala, ne, s tem, da vi morate vedeti, da mi smo spustili prodajo ne vse vstopnice, ne, ker nikoli ne veš, kako bo, hkrati pa plezalni center je omejen, ne, ti moraš paziti, ne, če ti pridejo inšpekcija, ne smeš imeti toliko ljudi noter in tako naprej. No in v bistvu, kaj je bil največji šok, da smo na dan dogodka, se pravi petek pa sobota, na licu mesta prodali res veliko vstopnic. Cena ni bila toliko visoka in Janja je zbrala v bistvu več kot 60 000 evrov sredstev na samem dogodku. Tako da, in klej izzivi so bili, se pravi, vstopnice se niso prodajale, hkrati pa Janja je hotela preplezati 100 smeri. Vi morate vedeti, da Janja v povprečju prepleza 6 smeri, tako, na dan, tako, ne, ona ne pleza 100 smeri v 14 urah. Ona more jesti, ona more spati. Ja, in to je bil izziv, kaj če ne bo preplezala. Ne, ker mi smo imeli pa v neposrednem TV prenosu dogovorjeno, da pleza 2 glavni smeri. Kaj če ona do takrat ne bi preplezala 98 smeri? A bomo fejkali? Bi fejkali, ne, nekaj bi mogli narediti, ne? Kako bomo to rešili, če ona ne bo? Ampak kaj bi bilo, če bi ona zadnje smeri recimo ne bi preplezala, da bi tam... V neposrednem TV prenosu, kaj če ona pade dol? Da pade. Ne, ker ti imaš recimo na tekmi ona več šans, da pleza, ne, in ta smer je bila tako, to je veliko za preplezati, ne, če bo prišla, bo mogla vse še enkrat, ampak ona rab 15 minut, ona ne more takoj še enkrat plezati. Ok, kaj bomo delali, mi smo v neposrednem TV prenosu, kaj bomo delali 15 minut, če ona pade dol, ne. Vse to nam je bilo, ampak nekako se mi zdi, mi smo imeli toliko fokusa na organizacijo dogodka, s tem se sploh nismo ukvarjali. Saj bo Janja, valjda bo preplezala, itak vsi verjamemo v Janjo, ne. S tem, da vi morate vedeti, da Janja sicer pleza sama. Tukaj so bili pa okoli nje otroci, starši, to je bilo milijon ljudi, ki so želeli z njo plezati, ne, zraven nje. Ampak jaz moram reči, da ona se je izkazala res kot športnica, ne samo kot športnica, ampak kot tudi oseba. Ona si je vzela čas, ona je bila utrujena, roke so ji bolele, ampak je šla, je plezala z otroci, jim je dajala petke. Ona se je do enih zjutraj podpisovala. Dejansko je pač tako, ona je kar stala na odru in podpisovala se, kar ni bilo konca. In dejansko do zadnjega, dokler ni zadnja oseba dobila podpis od Janje pa fotko, ni šla. Ja, in to je bilo že po koncu dogodka, so se že luči ugasnile, ker so šli ljudje, so že odhajali domov, mi smo bili še vedno tam, ker smo mogli še pospraviti, ona je še kar podpisovala, ne. In mi smo mogli tudi pojačati število varnostnikov, predvsem zaradi, ker je bilo toliko ljudi, pa hkrati, da so stali okoli nje, ne, ker to so jo vsi hoteli potem njen podpis. Tako da ta dogodek v bistvu bil je bolj stresen prej, zato ker vi morate vedeti, junij, julij, avgust, ljudje morajo tudi na dopust, ne. Zdaj, kako boš ti kot vodja prvič rekel, ja, ne morate iti na dopust, ne, to je prvo, tudi jaz sem mogla na dopust in zdaj predati pač delo, pa biti hkrati v stiku. Pa niti ni bilo toliko zaradi nas, kot nam pač, jaz sem itak navajen, mene dopusti zdaj že drugo poletje, prvo poletje je bilo lani, oziroma predlani je bilo zaradi Gogija, lani je bilo zaradi Janje, nekako meni tudi ta poletja niso, bolj je problem podizvajalci, ne.
Ki delajo. Ki delajo. Mi smo mogli dobiti ogromno potrdil od raznih, od upravne enote, od občine, od ne vem, snag. In to je ogromno ljudi, ki v tem cajtu so ravno ta cajt ne delajo, oziroma so zelo omejeni. Tako da je bila v bistvu ta komunikacija, to je bil meni dejansko največji stres. Ja. Čakati, a boš dobil odgovor, a boš dobil to potrditev, ali ne bo, ampak na koncu pol dejansko se vse. Ker ti za tak dogodek sicer neko infrastrukturo imaš, se pravi, to je bil plezalni center, bil je pač ta igrišče, ki smo ga imeli, ampak ti rabiš stranišča, ti rabiš ograje, ti rabiš reševalce, ti rabiš varnostnike, ti rabiš ljudi, stvari, na katere mogoče nekdo, ki se ne ukvarja z dogodki, sploh ne pomisla. Ne? Plus ti rabiš ljudi, nekoga, ki je tam 24 ur, ker če pride inšpekcija, če pridejo policaji, ne? In jaz kot vodja ne morem 24 ur biti tam pa ne spati. In pol je pač Snik pa še en sodelavec, sta v bistvu smo se izmenjavali, ne? Da je bil nekdo skozi tam 24 ur prisoten, ki ima pristojnost, da lahko odgovarja na vprašanja. Saj hvala Bogu, nobenih težav nismo imeli, nobenih to. Potem ceste moraš zaprti, občina mora s tabo sodelovati. Ja, tako da to je veliko enih stvari, no, ampak na koncu v bistvu se je ful se je dobro šlo. Janja je bila izjemno zadovoljna in zdaj smo ful ponosni na to, ker od Janje je v bistvu lento botrstva prevzel Tine Urnauth, kapetan odbojkarske reprezentance Slovenije, ki je tudi pri nas v firmi, s katerim tudi sodelujemo, in Tine je dobil inspiracijo in tudi on bi rad imel svoj dogodek in tudi on bo imel svoj dogodek, ki ga bomo organizirali. Tako da že zdaj povemo, da bo to datum TBD. TBD, maj ali september, in absolutno bo spet tudi za ljudi. Super. Ja. Ne sliši se res glomazno, ampak organizacijsko zahtevno, ampak na koncu seveda tudi vrhunsko. Vmes pa mož bi še malo bolj plastično zanimal, ko ste rekla, da je treba ful stvari enih planirati, se pravi, ful enih deležnikov, vmes je bilo, so bili ti dopusti, a ne. Kako se je pa recimo iz tega event management vidika pripravljal, ne vem, a imamo pol, to je plan A, zdaj pa ne vem, plan B, plan C, pa kdaj pol prije tisto improvizacija, pol, ko tudi plan C več ne deluje oziroma ni, tako iz tega vidika me zanima. Pa jaz mislim, da nekako nimamo, se mi zdi, vsaj ne plan B, ga ni, veš, ti nimaš plana B, veš, da imaš plan B, ko si v zuniji, pa si odvisen od vremena. Takrat imaš plan B, takrat moraš imeti plan B, ker če imaš ti outdoor event, pa rečeš, ok, kaj pa bomo v primeru dežja, takrat imaš plan B. Ampak nekako pri nas ni, mi si zastavimo in tako delaš, ne moreš drugače. Tudi če greš na dopust, rečeš, ok, lej Nik, ti boš namesto mene zdaj tole delal in pač Nik bo to fural in obratno. Ne moramo zdaj reči, da je A, B, C, razen, ok, vreme, pa tukaj v primeru Janje, to morate vedeti, da to so stvari, ki se ad hoc dogajajo. Mi tudi recimo, vi morate vedeti, da zdaj lahko povemo, recimo mi smo, ko je bila Janja, smo zbirali sredstva na različne načine. Se pravi, eno so sredstva sponzorjev, ki že vnaprej veš, koliko boš dobil. Drugo je sredstva od SMS-ov, pa recimo od prodaje. In vi morate vedeti, da ta znesek, ki smo ga mi skomunicirali s televizijo, pa da je ona tam nekaj čez 60 000, to ni bil pravi znesek, zato ker vi morate vedeti, da SMS-i so prihajali in ne moramo mi kar reči, ok, bomo, in smo vzeli nek pavšal SMS-ov, in smo vzeli tam smo recimo, so se prodajali burgerji, ki smo še čez en mesec dobili, koliko dejansko je Janja dobila, tako da ta znesek je bil višji, in to so te odločitve, ki jih v bistvu dejansko sprejmeš tik pred zdajci. Mi smo tik pred zdajci, pač nekdo iz Janje ekipe, pa jaz, smo rekli, ok, tole bo znesek, ki ga bomo skomunicirali. To je bil naš plan C. Pa recimo, da Janja ne bi preplezala, mi bi to sprotivili, ker mi smo tako, od ekipe je prišla pa rekla, ne vem, Alja, preplezala je 22, super smo. Alja, preplezala je 60, v redu smo. Ok, in oni so skozi nas obveščali in recimo, da ona ne bi mogla, ali pa da bi mi dobili in bi mi naredili v tistem momentu plan C, če hočeš, bi rekli, ok, nič, sej ne štejejo, sej ljudje ne vejo, ali pa govorim, bomo rekli, da je preplezala, pa gremo te dve smeri. Tako da, a veš, to so take stvari, ker vse ostalo pa mora stati. Mora stati kamera, mora stati luč, mora stati oder, ljudje morajo biti na pozicijah, tukaj ni plana B. Pač vsak ima časovnico in vsak ve, kaj mora delati. Tako da. Ne, zato me sem tako iz nekega scenarija zanimali, če bi recimo, ok, te fundamente, pač to je plan A, to mora biti, te malenkosti, kot so. To je pa ad hoc, to se pa pač moraš rešiti na licu mesta. Moraš biti dober pod tem stresom. Ja, to je to. To je to. To sem prej rekel, pa že veš to, tudi če bi se kaj takega zgodilo, obiskovalci ne bi vedeli. Ne.
ti moraš pač to zakamuflirati na ta način, da pač je v njim še zmeraj top, kot da je vse štima. Ti pa veš, da ni bilo tako. Sam ne smeš delati panike. Ne? Recimo, zdaj sem se spomnila, ja, eno stvar, na katero noben od nas ni pomislil. Recimo vstopnice, ok, mi smo imeli vstopnice za gledalce, pa za plezalce. Ne? In pol tele punce iz Eventima prodajo na dan dogodka in ena mene kliče, reče, Alja, a drugač psi pa invalidi so dovoljeni? In mi tako, in jaz, to bo sploh, nisi, a veš, toliko si planiral druge stvari, da jaz, ko čakaj invalidi, valjda, ne, spustiš ga noter, moraš imeti infrastrukturo in za invalide, kar tukaj ta center je imel. Psi, ok, pes, ok, greš, te pokličem nazaj, greš do vodje plezalnega, a psi grejo lahko noter? Ja, lahko, ok. Ja, spusti jih noter, a bomo kaj računali? Ne bomo, ok, spusti psa noter in pol, ne smejo v center, lahko so samo zunaj. Ja, ok, in pol varnostniki, in pol, a veš, in moraš, ful je bistvena je komunikacija. Vedno je bistvena komunikacija. In ko imaš ti en tak velik dogodek, je ključno, da ključni ljudje okoli tebe vejo, koga morajo poklicati. Tukaj ni telefončkanja, ne. Recimo, Nik ima težavo, on bo vedel, koga mora poklicati, pa to nisem vedno jaz, ne. Lej, to se je treba rešiti zdaj, ne s 3 telefonskimi klici, ampak zdaj. In jaz, ko sem dobila klic, sem točno vedela, koga moramo vprašati, da smo rešili dejansko v 1 minuti. Tukaj ni časa zdaj, da se bomo gledali, pa sprašvali. Ja, je treba zalaufati in je treba stvar rešiti. No, tako. V bistvu je nekako že postavljen zdaj, da se točno ve, kdo za kaj odgovarja. Vsak ima svoje področje, ki ga pokriva in to je to. Mogoče bi samo še eno vprašanje te karte, v bistvu, mogoče lahko malo iz vidika PR-a, marketinga, pa tega stresa, v bistvu, ker ne vem, se mi zdaj zdi, da v bistvu vsi so navajeni tega tik pred zdajci nekaj kupiti, pa čakati, v bistvu mi pa iz nekega planskega vidika je pa pač malo to stresno, težavno, ker mi ne vemo zdaj, ali mi bomo zapolnili kapacitete ali ne bomo, ali bodo vsi kupili zadnji dan, ali ne bomo nič kupili. Iz tega vidika, kako se potem s tem recimo spopasti. To je bilo pri nas te naše famozne zapestnice, ker mi smo imeli v bistvu obiskovalce, vsak je kupil time slot. Na 3 ure je bil time slot. Na 3 ure so bili, razen ki je bil čez celo noč, je vsak obiskovalec in gledalci so dobili barvne zapestnice. Ne bi dobili. Tekstilne zapestnice, ki bi pač, s katerimi so označili, da so v tem time slotu in da potem, ko ta time slot mine, varnostna služba tudi ve, tam imaš rdečo, njega moramo dati ven, zaradi tega, ker predvsem se ni problem zaradi gledalcev bil, ker je bilo pač ogromne kapacitete vzunaj, to je bil cel športni stadion vzunaj pred plezalnim centrom, bolj so bile problem plezalne stene. Da ko je prišel naslednja runda plezalcev, da so imeli frej plezalne stene, da ni bilo tam še 30 ljudi iz prejšnjega slota. In ker smo mi to, se pravi, ker so se karte začele prodajati, recimo še 2 tedna pred dogodkom, je bila pač prodaja res tako. In mi smo na podlagi teh cifer, itak pač povečaš naročilo zapestnic, ker tudi te zapestnice niso, ker so bile tiste tekstilne, niso jih najcenej. Pa moč veste, zakaj je bila ta prodaja tako, mislim, to, ko si čakala. To je enigma, Ne, to je pač, to se mi zdi, da je klasična zadeva v Sloveniji. Če je open air dogodek, se pravi, da je dogodek na prostem, pa tudi dejansko so bili to še zmeraj počitnice. To je bilo konec avgusta. Zadnji vikend avgusta je bilo. Ljudje ne vejo toliko vnaprej, kaj bodo takrat delali. Drugo je to, se mi zdi, ker gledaš v tujini te velike koncerte, ki so razprodani takole 2 leti vnaprej. To so pa še zmeraj na globalni lestvici, na skalu manjši dogodki in ljudje pač ne vejo, kaj bodo delali. Tam so vsi tako, se bomo že kupili. Se bo prostor, ne? Se bo prostor in dejansko je to pri vseh dogodkih skoraj v Sloveniji. Mislim, nekako vemo, zato sem vprašal. Točno to. In to je pač, se mi zdi, da je velika tudi razlika med tem, ali je v zaprtem dogodek ali na odprtem. To ful vpliva. In pa ja, ampak to je nekako ta slovenska mentaliteta. In recimo to je bilo, tudi takrat, ko smo recimo Goge delali poslovilno tekmo, ko so se karte dejansko prodale v parih minutah, takrat smo mi dobili, ne, to ni možno, to je, ne vem, korupcija, to je bilo vse, to so podelili te karte tem svojim, da pač dejansko v tujini je to stalna praksa. V tujini tudi mi dosti hodimo na te koncerte in to, in veš, pa če se tam postaviš v čakalnico, dejansko so koncerti razprodani v parih minutah. In se mi zdi, da Gogeva tekma, pa še predtem mislim, da je bila ena fuzbal, tekma je bila, ker je bila tudi razprodana. Nogomet, ja. Je bila dejansko v parih minutah razprodana. Ljudje v Sloveniji so pa navajeni, tudi ko polka karte kupujo, da grejo oni lepo na neko pijačo? Ne, bencinsko črpalko, do svoje, tam, ko skostankajo, pa da jim polona poklika, pa to v miru pač. Tega v tujini ni več že nekaj cajta. Tako da tle je res
postavi se v čakalnico vrsto, če imaš algoritemsko srečo, da te spusti noter, da dobiš ono karto, ki hočeš, dobiš, drugače pa pač. No, koliko ste pa tukaj pohendlali s temi? Za pestercami smo dejansko smo jih imeli premalo. Ja, mi smo jih ful premalo. Mi smo imeli ful premalo, tako da smo se pol na koncu odločili dejansko, da smo dajali za pestence samo plezalcem. Tako, ne pa gledalcem. Ne pa gledalcem, zaradi tega, ker gledalci so imeli dejansko smo jim pač rekli, da gledalci so lahko zunaj, prostora je več kot dovolj, za plezalce smo pa rekli, da pa ne moramo popuščati, ker pač tudi zaradi varnosti, ker je dejansko nam tudi plezalni center v Slovenski Bistrici nam je zagotovil svoje osebje, ki so skrbeli, da je vse potekalo po protokolu, tudi kar se tiče varnosti, tudi kakšne, pač, da so jim pomagali, tudi kakšne inštrukcije in to. Tako da dejansko toliko ljudi, ki je planirano v plezalnem centru, to je bilo potem tudi sorazmerno s tem varnostnikom oziroma inštruktorjev. Je pa tako, da recimo tudi jaz sem se iz tega dogodka, se mi zdi, da sem doktorirala iz teh vstopnic, ne. Jaz sem v bistvu prvič, v bistvu mi z Eventinom itak sodelujemo, no, tako so naš partner, ampak prvič delala te vstopnice, gledalec, plezalec in jaz sem v bistvu, ne vem, mi smo imeli, mislim, da 300 vstopnic, se pravi 300 slotov na 3 ure, a ne, in jaz recimo sem sprostila 150 in to je bilo tako, ne, med neposrednim TV prenosom ali pa tako, ker je bila največja frka, mene kliče, se pravi Eventim punca, ki je prodajala, je rekla, ja, nič Alja, evo, sem prodala, kaj naj zdaj naredim? In jaz, ok, koliko jih imava zdaj? In jaz sem dobesedno rekla, ok, sprost, 20 gledalcev, 10 plezalcev. Ok, ker jaz sem mogla konstantno videti, koliko je noter ljudi, ker ne sme biti preveč pri inšpekcija. Ok, in potem me ona kliče, čez 2 minuti sem že prodala, kaj naj zdaj, kle stoji v vrsti, skokaj, čakaj, grem pogledat, pa spet, sprost 50 tistih in to je bilo iz ure v uro, ne, in potem sem se, pa dobro je, koliko imamo zdaj še sploh prostora in so pol že v bistvu dekleta sama, jaz sem rekla, lej, tole imate limit, dajte vi same handlite, ker pač ne morem. In so bile tudi punce iz Eventima izjemno, so bile tam na terenu, so bile ful fajne in to se je tako iz minute v minuto spreminjalo, ne. Prej pa nič, ne. In smo naročili toliko zapestnic in jih je bilo absolutno pač premalo. Ampak nimaš kaj, moraš se znajdeti, ne, in smo se. Ne. Ja, pa tudi specifično, recimo, ful se naučiš na teh dogodkih, tudi to recimo, da plezalna skupnost je ful posebna skupnost. Ne. To smo mi dejansko Special community. Prav community so in tudi, ko smo dobili pol tudi interne informacije, ko smo planirali recimo hrano, so nam tako rekli, lej, nujno, dajte nekaj veganskega. Ker pač v plezalni skupnosti je ogromno veganov in smo bili tako, ok, hvala za informacijo, to drugače noben ne bi pomislil na to. Druga taka zadeva je bila, ko so nam rekli, drugače plezalci ful prihajajo s kemperji. Kje se bo kemperji parkirali? Take zadeve ti pol, ker sploh noben ne bi pomislil na to, Tako. če nisi del te skupnosti, ampak pač se to pol naučiš in zdaj veš, da drugič še bomo še kdaj kaj delali s plezalci, plezalno skupnostjo, imamo te 2 kljukci že narejeni. Vrhunsko. No, sej, važno, da je bil pol dogodek oziroma v očeh udeležencev, plezalcev, karkoli uspešen, popoln. Pa mogoče zdaj, ko se pomikamo proti koncu, me zanima mogoče vajina tako osebna vizija za naprej, ki se vidite oziroma kakšne dogodke boste v prihodnosti imate željo še organizirati, pa pol za na koncu, pa če bi mogla zdaj začeti od začetka, kaj bi vajini prvi koraki? Dogodki. Meni je zelo ljubo področje, to v Ameriki rečejo, oziroma v angleškem jeziku je sportainment. Se pravi, neka kombinacija tega športa pa entertainment, se pravi, te neke zabavne, športno industrijo, da poveže zabavno industrijo. Zaradi tega recimo sem tudi jaz, ko smo delali poslovilno tekmo od Gorana, sem bil vpet zraven pri halftime showu, pa pri v bistvu vseh teh aktivacijah med polčasi, tako da to mi je bilo zakon, tako da nekako v temu se nekako vidim, to mi je ljubo, tujina mi je super delati v tujini, ker je čisto neka nova perspektiva, tako da to pa moja najbolj taka, pa koncerti so meni. Potem ta atmosfera, vibe na koncertu, ker dobiš, ampak dejansko imaš to po vsakem dogodku, tako sploh bolj kaj naporen dogodek, tisto zadoščanje na koncu, pa lahko rečeš še, ne vem, 3-4 vmes med dogodkom, Kaj mi je tega treba, a ne bi raje delal tam, ne vem kje, ker ni toliko tega stresa, ampak po na koncu, ko oddelaš, si tako, res je bilo dobro, pač še enkrat bi šel čez to. In to se prav spomnim se, tebe še ni bilo, ampak Gogijeva tekma,
Pa smo vsi vedeli, cel scenarij si vedel. Vedel si, da bo na koncu prišli kot presenečenje za Gogija, še oče, pa brat, pa Tamale od Gogija, pa vsi to, da bodo prišli vsi gor. In tako, ker se ta scena, čeprav si šel že 100-krat v glavi čez to, vedel si, kaj se bo naredilo to, ko si pogledal našo ekipo, sem tako vsi, solze na polno. Se mi zdi, da tako nekako in zaradi tega, ker si pač že zaradi same scene, ki je bila čist čustvena, zaradi tega, ker veš, da je to dejansko zaključek tega praktično 13-mesečnega projekta in takrat si se rekel, še enkrat bi šel čez to. Prav tako pri sebi si rečeš, ne bi nikoli zamenil za nič drugega. Vrhunska. Kaj pa ti? Ja, jaz v bistvu še vedno, jaz definitivno se vidim, da ostanem v športu, ne. To tudi mi ta Matej oziroma ta služba omogoča, da jaz še vedno lahko delujem tudi v mednarodni olimpijski družini kot pač svetovalka pri velikih športnih dogodkih, kot so olimpijske, mladinske, olimpijske. Tako da tudi lansko poletje sem preživela na enem takem dogodku v tujini, celo poletje, pol je bila pa še Janja, tako da to mi je fajn, da mi to ta služba omogoča, ker drugače to ne bi mogel povsod početi, ne. Moje srce je v organizaciji velikih športnih dogodkov. Jaz sem sama že taka zelo organizirana, fino mi je tako imeti stvari poštimane, da je proces dela, da se ve, kdo kaj dela pa tako. Sem tak komunikator, vsebinc, nisem toliko kreativc, to je Nik, zato se mi zdi, da se midva ful dobro dopolnjujeva. Recimo on ima neko kreativno idejo, pol dobim še jaz kakšno idejo pa tako, ampak jaz pa znam to idejo dobro skomunicirati, pa jo potem organizacijsko tudi speljati. Zagotovo pa bi rada še nadaljevala to, kar delam tudi zdaj, no, ta kultura pa tako. Tukaj sem malo noter v to padla in mi je fino, ker verjamem v to, da več, ko znaš, več veljaš, ne. Več veščin, kot imaš, boljše je. Jaz, če to, kar si rekel za nazaj, korake, jaz sem izjemno vesela, da se je meni tako odvrtelo, kakor se je, kljub temu, da je res naporno, da sem dobila pač priložnost, ampak še bolj pa, da sem to priložnost izkoristila, ne. Ker eno jo je dobiti, drugo jo je pa izkoristiti, zato polagam na srce vsem, da nič ne bo prišlo zlahka, noben uspeh ne pride zlahka, pa veliko je tudi vmes padcev. Tudi za nas, ki smo že nekaj naredili, ki smo že nekaj dali čez, pridejo dnevi, ko te kaj pač potre in pridejo dnevi, ko ne verjameš v sebe. Takrat se pa moraš spomniti tistih lepih trenutkov, pa uspehov, ki si jih pa imel, kakor so recimo organizacija takih dogodkov, pa reči, wow, a to smo res mi naredili, ali pa to sem res rešila. Tako da definitivno pa treba je delati, ker nič samo od sebe ne bo prišlo. Pa mogoče nasvet, ne se fokusirati samo na eno stvar, več je mogoče malo več, fino je več stvari znati, a ne. Nismo vsi za vse, ampak celo življenje se učimo, ne. Tudi jaz se celo življenje učim, pa ne bo težko priznati pač napaka, ne. Ker jaz, če sem se kaj naučila, je to, da rečem, to tudi rečem v pisarni, smo zafrknili, smo zafrknili, takole, kako lahko to popravimo, ne. In ker se iz napak učimo in vsi se učimo dnevno, tudi mi, ki smo že nekaj časa v biznisu. Tako da, pa tako, no, to bi bil moj nasvet, pa komunikacija. Tako, ker je komunikacija pomembna za privat, osebno življenje, za vse odnose, je tudi v službi je komunikacija ključna. Brez nje ni uspeha. Odlično. Bi še ti dodal kak kratek stavek za prvi korak? Podpišeš? Vse. Mogoče sam bi še dodal tukaj, da, ki si rekla, izkoristiti priložnost, dobiti priložnost, pa predvsem ta proaktivnost, ker si sama pozvala oziroma imela idejo v glavi. Ker se mi zdi, da zdaj je veliko priložnosti različnih, sam mi je kar žal, ko vidim, kakšni jo ne izkoristijo, no, takšno ali drugačno. Ker tudi mi v firmi imamo eno mlado in tako, kot sem rekla, izkorišča svojo priložnost in jaz to izjemno cenim. Tako da... Meni se zdi, da je pri mladini je predvsem pomanjkanje samoiniciativnosti. Tako. Pa proaktivnosti, pa tega, da tudi jaz sem na začetku veliko stvari delala cele dneve, to še zdaj, pa ne proti plačilu, ne. In zdaj, ko nekomu to povem, ki je toliko mlajši od mene,
kako si bila neumna. Ne? Ja, mogoče sem bila res, ne? Ampak danes ne bi bila tukaj, kjer sem. Zato ne bi svojih korakov spremenila, ne bi jih spremenila. In jih tudi pač ne mislim in mislim tako tudi nadaljevati. No. Ja, predvsem ne moramo v obeh strani vedno sam amplificirati, pač nekaj bo treba nekoč žrtvovati za nekaj, Ja. se pa močno daljši rok pol pokaže kot Ne, vse. boljši Vse, impact. vse. Pa mogoče sem, da nimamo straha Ne. pristopiti do česa, pa sami pozvati neko Absolutno ne. iniciativnost. To pa definitivno, mene se mi zdi, da tudi ne smeš vse samo čez denar gledati. No, to mi je ključno. Se mi zdi, da Ja. to vsi gledajo, zdaj samo še koliko je urna postavka za kaj, koliko je to in pač Koliko je stane? koliko je stane, če ti je to primarni fokus, Ni. ne priješ daleč. No. Pač verjemite, da midva recimo z Nikom decembra sva se pelala na neko lokacijo in sva bila, mislim, da oba izjemno psihično pa fizično izžeta, res. In sva celo pot sam jamrala en drugemu, pa kako bomo, pa 2026, pa kaj nas čaka. Res sva bila že izžeta, tako da te prazniki so nama prav prišli, ampak na koncu sva prišla do zaključka in sva oba rekla, hvala Bogu, da smo taka ekipa, kakršna smo, ker brez tega ne bi to več počeli. Tako da to je ključ, ekipa in pa komunikacija. Lepo je na tej točki pri ekipi zaključil naš pogovor. No. Še enkrat ful hvala, ker ste si vzela čas. Upam, da ni bilo tako stresno kot na vaših projektih. Meni je Hvala za bilo povabilo. super, malenkost. Na tej točki vas pa tudi vabim, da se včlanite v Alumni EF in se ponovno pridružite skupnosti ekonomske fakultete in s tem tudi nas spremljate pri prihajajočih uspešnih, zanimivih Alumni Connect zgodbah.